Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo zdrav, posebej pa ljubitelji športa. Šport na Asi, oddaja, v katero vas vabim na pogovor, ki ga bom imel z magistrom Janezom Slavičem. Skoraj da 30-letja predsednik najstarejšega kasaškega kluba v Sloveniji in, kot sva prej ugotavljala, bržkone edinega aktivnega ali pa najstarejšega aktivnega kluba, športnega kluba v Sloveniji, pa to premalokrat poudarimo. Janko, kot vas kličemo vsi, dobrodošli, lepo zdrav. Ja, dober dan pri vas v studiu, pa lep pozdrav vsem vašim gledalcem. Nedavno tega je ob tem, da ste skoraj da 30 let, leta 1992 ste prevzeli funkcijo predsednika kasaškega kluba Ljutomer, ste jo predali lansko leto nasledniku Branku Krislu, ki je novi predsednik. Se spomnila in se vam zahvalila za vašo zaslužno delo tudi županja občine Ljutomer, magistra Olga Karba, in vam namenila seveda sprejem. 30 let po osamosvojitveni vojni ste prevzeli, čeprav ste prej seveda že bili v kasaškem športu tako ali drugače. Je velika razlika v teh 30 letih, tako kot se je Slovenija razvijala, spreminjala, bržkone tudi kasaški šport. Ja, res, razlika je velika. Prvo to, jaz bi se županji občine Ljutomer, magistri Olgi Karbi, zahvalil za vso njeno sodelovanje, tudi za to pozornost, ko mi je pač namenila darilo, monografijo Ljutomera, Prlekije, no pa seveda taka, ki je po prleški navadi, še ena buteljka dobra bila poleg. No in mi smo sodelovali z vsemi župani zelo dobro, ki so bili v Ljutomeru, ker mislim, da je Konjereja, kasaške dirke, prvenstveno so za Ljutomer, bi lahko rekli, tisto, kar nekaj pomeni v slovenskem prostoru, pa tudi v evropskem prostoru. Zdaj, pred 30 leti, letos bo 30 let poteklo, jaz sem predal to oktobra svoje predsedovanje, je bilo seveda drugače, hipodrom je bil že v Ljutomeru od 54. leta naprej, ko je prej bilo na Cvenu, na Moti. Imeli smo en taki bolj slabi hlev, imeli smo eno stavbo tudi, kjer smo imeli noter našega oskrbnika, bi lahko tudi trenerja, zelo dobrega Boljkoviča, ki se je uril v Turnišču pri Ptuju, ker je bila ena velika kobilarna in on je marsikoga tudi naučil, kako treba s konjem delati, kako se treba peljati, ker je on tudi vozil v derbijih, je tudi bil zmagovalec, vozil je za Turnišče, predvsem za to kobilarno, za grofa Lipita, ki je bil lasnik te kobilarne. Zdaj ne bom jaz govoril, kaj vse je bilo, steza je bila dobra, imeli smo tudi ta prostor, ki je danes muzej noter, to je novejša zgradba, ki je pač bila zgrajena, ne vemo točno pred katerimi leti, ampak je že so betonirani temelji, kar vemo, da je to bilo v določenem obdobju. No in takrat, ko so mene zvabili za predsednika, mi niso nič obljubili, jaz tudi njim nisem nič obljubil, nišče me niti ni spraševal, kaj bom naredil, odnosno kaj bomo naredili v klubu. Jaz sem poznal delovanje kluba zelo dobro, ker sem že od malih nog z očetom Atekom hodil na dirke. Prvo na Cven, na moto, s biciklom me pela na Štojnge, pa me nič ni bolelo. Nismo imeli Vojkiša spode. No, pozdneje pa seveda sva mi jaz stalno hodila tudi na dirke od Radgone, Ljutomera, Maribora, dalje nisva dosti prišli, jaz sem tudi v Mariboru večkrat šel na dirke, ko sem hodil v srednjo kmetijsko šolo. Jaz sem si zamislil, tako kot je na vsaki kmetiji ali pa vsakem gospodarstvu, treba vedno razmišljati, kaj še se da napraviti, kako iti naprej. Stvari se nekaj poznal tudi od zunaj, vedel sem, kako je tudi na Brdo, naprimer, ko je že bilo takrat tudi eno dirkališče, še bi lahko rekli uspešno, živo, danes ga ni več. No in tako smo postopoma začeli, prvo leta 94, ko smo imeli evropsko prvenstvo Fegat, to je amaterijo. No, že eno leto prej smo zgradili tole tribuno, ki je danes lahko rečemo za tehnično osebje in tudi za goste, potem pa še eno večjo tribuno za 1000 gledalcev pokrito. In to nam je dalo tudi malo zagona, lahko rečem, da smo tudi razmišljali naprej, kako bi naš hipodrom posodobili v celoti.
Potem smo pa šli naprej, stezo smo razširili za 5 metrov tudi, tako da danes ne da štarta 14 konjev, lahko bi jih tudi več, vendar je to, bi lahko rekli, dovolj. Druge tudi ni tako, da bi ne vem koliko konjev bilo na dirki. Jaz sem bil tudi v Kanadi na svetovnem prvenstvu, ko je naš Marko Slavič zmagal na evropskem. Tam je bilo večina dirke, je štartalo od 7 do 9 konjev, kar je tudi prav. Ne? Če konje damo v prvo vrsto, imajo vsi enake možnosti, če tako rečemo. Ne? Kdor bo malo bolj potegnil na štarto, pa bo med prvi nastal. No in potem smo razmišljali tudi naprej, kako in kaj še zgraditi. Seveda, mene je, bi lahko rekel, vedno zanimala malo preteklost, ker en profesor Šalehar, ki nam je dosti pomagal pri vzpostavitvi muzeja in je dejansko zbral skupaj 326 bibliografskih zapisov o ljutomerskih konjih od leta 1788 naprej do 1946. Je tudi rekel tako, ne, tisti, kateri zgodovine ne pozna, tudi ne vidi svoje prihodnosti najboljše. No in tako smo šli naprej. Prav tole je bila rdeča nit, pravzaprav dediščino naših prednikov ohraniti, jo očuvati, dati tudi z muzejem kasaškim, ki je v Sloveniji tako edini svoj vrste, nekaj posebnega. Vedno ste stremeli, da ste pravzaprav ohranjali to, kar je prlekom Slovencem identiteta, na kar smo lahko ponosni na prve dirke 1874, na Kasaški klub ustanovljen leta 1875. Takrat se veja se malce drugače imenoval. To je bilo tisto, kar puščate tudi kot zapuščino vsem drugim sedaj v nadaljevanju in seveda vse pod nekako domeno ljutomerski kasač. Uspeli smo ga registrirati, uspeli smo in tudi dan danes, ne nazadnje, največ dirk v Sloveniji prireja prav kasaški klub Ljutomer, tudi največ tekmovalcev prihaja in tudi uspehi so morda večji, manjši, ampak vedno tamle na vrhu v kasaškem športu prav iz od Ljutomerčanov oziroma članov kluba. Ja, to je nas tudi gnalo, mene kot predsednika, da imamo odlične konje, imamo dobre uspehe. Vse že od tistih prvih bi lahko dirk, pa tisti, kar so dosegali v Gradcu, pa na Dunaju, še za časa Avstro-Ogrske, kjer so dejansko podirali, odnosno dosegli določene rekorde kot najboljše kobile iz kmečke reje. In ravno to me je, pa tudi, ker smo doma imeli ogromno nekega konjskega materiala, kot se temu reče, ne zdaj vse od širov, ki še zdaj visijo, ne, to se pravi te opreme za zaprečte konja, pa komatov, alhomotov, kot smo rekli, ki so še danes na podstrešju. Pa seveda tudi dosti papirnatega, ker naš oče pa moja mama, ki je bila učiteljica, jedva sta to tako skrbno se hranila od vseh pedigrejev, sporedov in tako naprej. In seveda me to kot otroka tudi vedno zanimalo, ne samo tista dirka, kdo bo zmagal, za koga smo navijali. Seveda navijali smo za Slaviče, ker Slaviči so pač bili takrat tudi ta boljši. Tudi še pozneje, tudi še danes so, pa seveda so drugi tudi ta boljši, niso zdaj samo Slaviči, normalno, da navija za svoj rod. No in seveda tako smo se odločili ob naši prvi razstavi, ki smo imeli ob naši 120-letnici v Ljutomeru, da bi vso to zbirko, ki imamo nekoliko, bi lahko rekli, še boljše prikazali, da bi napravili en muzej. To je trajalo 10 let, kar nič ni narobe in tako smo leta 2012 odprli ta muzej, kjer hranimo ogromno raznih dokumentov in seveda to, kot je v tej prvi rodovniški knjigi, ne, Traber Zucht Buch, ki je šla v Avstro-Ogrski monarhiji leta 1898, so vpisani vsi kasaški konji iz takratne Avstro-Ogrske monarhije, to so samo kasaški konji. In seveda iz našega področja Bezirk, odnosno kraj Ljutomberg, ko se takrat imenoval Ljutomer, je tu že vpisanih 80 konjev od 64 lastnikov,
kjer je znan plemenski žrebec, en ameriški plemenski žrebec je bil, grif in pa ime kobile. Tu se je začela rodovniška reja ljutomerskega kasača. In tu so pisane ene družine noter, od slanov, makovcev in tako naprej, ker nekateri še dan sredijo te konje in seveda bi lahko rekli, da ta genetski material, to niso bili takrat kasaški konji, ne, ker vsaki konj gre kas, ne, to je normalni hod konja, kas, galop, to sta dva normalna hoda in vpisani in od takrat se dejansko bi lahko rekli, ta selekcija tudi začela. Tudi z raznimi pisnimi dokumenti, ne samo tako, da se prenaša od ust in ust. In seveda je to ena bogata zgodovina, ne zdaj samo dirk, reje, ena kulturna dediščina, ne samo Prlekije, Slovenije. In seveda mi želimo tudi, da to v slovenskem prostoru se ta reja ohranja, da grejo dirke naprej, da konj je vedno, je srečen, da vedno teče naprej, kar je normalno, včasih tudi malo, kateri je nazaj stopil, ko smo vozili. Kar želimo tudi od našega ministra za kmetijstvo, da spozna, da je ljutomerski kasač dejansko ena vrednost slovenskega prostora pa slovenske dediščine. In glede na to bi tudi lahko, seveda, oblast bom zarekel, ne, ali pa ministrstvo za kmetijstvo, kot je svoj čas, seveda namenilo nekaj več sredstev, kajti reja kot taka, ne, ni vezana na neke nagrade, na neke, ti moreš konja vzrediti, ga dve leti krmiti, dati za dobrega žrebca skočnino in potem se kupica faktorjev še, veterina, pa obutev pri konju, ne, kovači, da potem pride na hipodromsko stezo, pa še vprašanje, še veliko sreče moraš imeti, da pride, ne, zdravjem vse ostalo. Morda takole 30 let, ne, tudi jaz sem kot otrok pred vašim mandatom spremljal, bil tudi aktiven v klubu, ogromen napredek v zadnjih letih, kar se tiče kvalitete, kar se tiče hitrosti. Vemo, da so tam bila desetletja, da se morda za sekundo dve kilometrski čas spremenil. Spomnim se časo, kon prvi menda, ki je pod 21 tekel, je bil Slavičev Dingo, mislim da. In to je bila revolucija takrat. Takrat so imeli Avstrijci že rekord 1.14. Zdaj smo že pred Avstrijci. Dejansko, v 40 letih smo naredili tolikšen napredek, da se naši najboljši konji lahko primerjajo, vemo slanov Frodo na švedskem tekmuje z najboljšimi konji in drži absolutne rekorde slovenske, ki pred katerimi evropske vele sile sklanjajo glavo. No, to je sigurno, v te konjereje je več igralcev. Niso samo rejci, niso samo trenerji, niso tekmovalci, tu so kovači. Tu še potem seveda bi lahko rekli športna veterina, ki je mi nimamo, tako kot je to razvito pri drugih športih, tudi v slovenskem prostoru. Mi imamo danes še določene zapisnike, da je ministrstvo za šolstvo in šport je izdajalo dejansko potrdila za kdo je lahko tekmoval. Mi smo pa zdaj ostali praktično sami, na enem stranskem tiru, ne, ker nima naprej več tračnic, ne, že dolgo ne. Vendar mi še vedno rinemo, ne, mi bomo še to prepreko tudi podrli, pa bomo še najbrž prišli naprej. Drugo je to, kot se rekel, ne, rabimo predvsem rejo, več konjev. Z večje mase pride tudi več dobrih. Ne? Mi imamo danes premalo konjev, premalo žrebet na leto. Mi smo prišli od 121 registriranih žrebet kasaških v letu 2001, smo prišli zdaj na 39 žrebet v lanskem letu. To se pravi na eno četrtino. So bila zdaj obdobja dve leti nazaj, ki je bilo tudi 50-60, no to lahko je drugo leto tudi več, ne, ampak to ni ne vem koliko. Ne, tako da to, kaj se je zgodilo takrat že z Dingotom, ali pa kar je nekdaj bilo z temi našimi kobilami, kot je bila koketka, pa ne vem katera druga, še jih ne bom našteval, ki so dejansko v tistem času imele rekorde v Avstro-Ogrski monarhiji, imamo danes seveda Frodoja S, ki je na Švedskem in je postavil vse rekorde, nove rekorde slovenske, ne, ker konči zunaj postavi rekord ravno tako velja kot slovenski rekord, ker je slovenski konj, ker je seveda to bi lahko rekli bolj profesionalno,
Ne zato, da je pri nas še dosti amaterskega, kar je tudi plus, ne, da ljudje imajo prvo nekaj drugo, potem še imajo konja, pa rejo. Mi imamo tudi nekaj profesionalcev, lahko rečem, ki dosegajo izredno dobre rezultate. Ne. Niso to zdaj samo sagaji, ki imajo odlične, niso samo slani, ampak jih je veliko. Da, ob tem še recimo, da je vse to, kar govoriva, ena specifika za slovenski prostor, posebej za Mursko polje, ker se je zgodba začela z temi kmečkimi konji, ki so potem tudi začeli tekmovati. Ne. V tujini je lastnik, to znajo biti včasih, vidimo na Dunaju, pa vidimo na italijanskih hipodromih, tudi gospa priletna, stara 80 let, ki ima denar, ki jo to morda veseli, kupi konja, ga da nekomu v trening in potem izbira voznike. To se pravi, vse je drugo. Pri nas še vedno nekako ta naša konjereja bazira, da imamo tudi na tekmovanju lastnik, rejec, trener in voznik v eni osebi. Ampak to je specifika. Dejansko samo v tujini tega ne poznajo, ne? Ja, to je specifika, pa ker je tudi, bi lahko rekel, premalo konja, da bi se nekdo profesionalno bil samo trener ali pa samo voznik, kar smo mi tudi, bi lahko rekli, da imamo katerega takega tudi, ampak ni v celoti. Ker je, mi vidimo, da tudi nekateri, ki so lastniki konja, pa jih trenirajo, pa so dobri konji, dajo tudi v tekmovanje drugemu vozniku. Ker je nekaj voznikov, ki so pač špica, ki znajo peljati s konjem dobro, se tudi dobro znajdejo na dirkališču. Tako je pri vsakem športu je neke taktike, ne, to mora biti razumljivo, tako da to nam manjka. Ne, in mi zdaj poskušamo tudi z ministrstvom za kmetijstvo, upamo, da bomo kam prišli, da bi namenili tudi del premij za te mlade konje. Mi smo zračunali zdaj že 4 ali 5 let, da en dveletnik, da ga postaviš na dirkališče, stane skoraj 4000 evrov. Če računaš vse, mislim, to se pravi tudi svojo kako uro. Moraš ga dve leti, ga moraš rediti. Tu je skočnina tudi, ne? Skočnina, ki se lahko razdeli naprej. Potem vemo, da od rojenih dvoletnikov pride samo polovica na dirkališče. Ne? Druga polovica je sploh ne pride, ali lastniki ne trenirajo, ali pa tudi ugotovijo, da jim ne grejo najbolje, ne, kot se to reče. No, tako, to je tisto in pa predvsem ta denar, ki bi bil, je tako minimalen, ker mi nimamo stav. Te stave, ko mi imamo, so tako, bi lahko rekli, za folkloro, ne, za to, da so, ne, da nekdo nekaj evro dobi tudi. Klubi od tega nič nimamo, ker mi še plačamo davek, pa še plačamo v fundacijo za šport, ne? Ampak napraviš nekaj tudi za to, da je zadovoljstvo obiskovalcev. To je nuja, ne? Te premije so bile že, ne bi zdaj, da ne bi vedno omenjal te države, ki je bila velika, pa ni bila tak slaba, Avstro-Ogrska že takrat, ker je takrat vojska vodila. Vso to selekcijo jasno, tudi, da. Finančno, ker je konj bil takrat edini poleg vojaka, ki je šlak nekaj naredil na fronti. No, ampak mi smo to imeli vse, mi smo to imeli še v zadnji Jugoslaviji, ki je propadla. Tudi smo imeli premije, pa še imamo tudi te dokumente, pa ne samo slike, papirje, koliko je premije dobil za enoletno žrebico, naprimer. Se ocenjevalo. Tega pri nas ni. Mi imamo edino to, da ministrstvo plačuje te stroške registra, ne, da so ti konji vpisani, da se pregledajo kot žrebe, potem seveda kobila, ko gre v rodovnik, te stvari, ki vodi pač ministrstvo, veterinarska fakulteta. Janko, preleki smo trmasti, ne? Bomo vztrali, kot radi rečete, smo na slepem tiru, mogoče ta trenutek, bomo rinili naprej, kajti to je bila odlika tudi tistih naših prednikov, ki so leta 1874 napravili prve dirke, ki so naredili klub leta 1875, drugi najstarejši klub za Dunajskim leto dni kasneje v Evropi, kot takšne, tega nimajo Francozi, ki so vele sile, tega nimajo Švedi, tega nimajo Italijani in tako naprej. Smo morda malo premalo ponosni na to, na svojo dediščino. Na koncu tako hipotetično vprašanje, kaj bo Janko počel, čeprav ostate član upravnega odbora v kasaškem klubu Ljutomer, ne boste čisto izpregli, penzion,
predsednikovanje več ne, malo ste dali drugim brige na rame. Ostajate v kasaškem športu, Janko? Ja, sigurno ostajam. Jaz bom ob svojih tistih dejavnostih, ki niso več tako velike, kot so svoj čas bila. Jaz sem bil še dolgo zaposlen, potem, ko sem prevzel to, pa imam tudi en vinograd, ki mi tudi daje malo veselja, tako ne zaradi trženja, ampak predvsem tudi zato, da... Lasnega gušta. kot smo včasih rekli, da malo spuščiš možgane na pašo, ne, to je bilo nekde zelo dobro. Bom še kaj pomagal tudi mojemu sinu, ki ima našo domačijo, kmetijo, Vila Natura, ekološko pridelavo. Seveda bom še tudi v klubu kaj razmišljal, odnosno že razmišljam, ne. Vse se s predsednikom dogovarjamo, jaz mislim, da predsednik Branko Kristel je enkraten, tudi on je bil moja desna roka, če tako rečem. Tako da še bomo še kaj naredili skupaj, ker tudi jaz kot predsednik ne bi mogel toga uspeti kot sem, če ne bi imel podpore med svojimi člani upravnega odbora, ki mi nikoli niso nič negirali, ne, ampak jaz sem imel svoje zamisli, sem predlagal, smo gradili, smo delali, smo tudi uspeli. Tako imamo na srečo dosti ljudi v klubu, ki razmišljajo razvojno, kako naprej, ki tudi tisti, ki niso člani, to ni pomembno. Če je potrebno kaj narediti, znamo narediti tudi tisto, kar moramo narediti tudi tako, da nič ne stane, kajti vsi delamo prostovoljno, noben nič ne zasluži in seveda bi lahko rekli, da je to tudi naša izkaznica do sedaj bila našega hipodroma, ki jaz lahko trdim, pa drugi tudi ugotavljajo, da je dobro urejen, ni tako majhen, je velik, ne. Zgradili smo še tudi škeden, zadruga je zgradila nove hleve tukaj na hipodromu, kjer smo tudi mi, nekateri člani, ki smo v klubu, ampak to je, bi lahko rekel, eno in isto, sta pa dve pravni osebi, tako da imamo vse pogoje, seveda zdaj pa še rabimo samo več konjev, več dirk, pa več sponzorjev, pa več donatorjev in pa seveda več posluha od naše države, ker tudi ta del prlekije je v Sloveniji. Ne? Mene pač moti, ka nekatere stvari pridejo samo do Trojan, ne, tam pa se potem razpihnejo, pa nega več niti rose nega dosem. Ne? To je zgrešeno. Leta 1996, ko smo že bili samostojni, je naš poslanec Kocovan ob sprejemu zakona o Lipici predlagal tudi, da se naj za ljutomerskega kasača naj kaj uredi. In takrat je bil sklep, ki je napisan, ampak tega ti sedanji vladarji nazaj nič ne vidijo, ne? Edino, če je bilo kaj narobe, tisto še vidijo, ne? Da mora ministrstvo za kmetijstvo poskrbeti za rejo ljutomerskega kasača, ministrstvo za šport pa za kasaške dirke. Od tega ni nič. Ne? In to je žalostno. Ne? Žalostno je tisto, tudi to, kar smo mi sprejemali v naši organi, mi smo bili zelo kratki v upravnem odboru, nismo več kot dve uri, nikoli imeli se, jaz mislim. Ampak smo vedeli, kaj kdo mora narediti, smo se zmenili, potem smo pa šli na delo. Ne? To manjka, ne? To manjka tudi v našem ministru za kmetijstvo. Preveč papirja, preveč govorenja, pa malo haska. Takole uradno, magister Janez Slavič, skoraj da 30 let predsednik kasaškega kluba Ljutomer. Hvala v lastnem imenu, v imenu vseh ljubiteljev kasaškega športa, Prlekov in vse tisti, ki hodimo v Meko, na kultno mesto Prlekov, prvi slovenski tabor, park in zraven, takoj hipodrom, to sta dve kultne meste, vedno trdim. Hvala za vse, kar ste postorili za konjerejo, za ljutomerska kasača, za prebivalce deželi ob Muri. Še veliko uspehov, zdravja vam želim, potem bo seveda tudi še kakšen delež magistra Janeza Slaviča prisoten v kasaškem športu. O tem sploh ne dvomim. Hvala vam. Hvala za povabilo in seveda vse vaše gledalce pa vse ostale vabimo v Lotmerk na dirke, ne? Ki mi prleki tak rečemo, kjerega v Lotmerke na dirkah nega, tistega nega. Zato prite vsi, da mu vsi skupaj.
Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, današnja oddaja Šport na Asi z magistrom Janezom Slavičem, dolgoletnim, skoraj da 30 letja predsednikom kasaškega kluba Ljutomer, ki je najstarejši v Sloveniji. Bodite z nami tudi v prihodnje, pazite na zdravje in srečni športni pozdrav.